Kot je že bilo povedano, to je ena od prireditev, ki se odvija v okviru prireditev Tedna zdravega mesta in lokalne akcijske skupine za preprečevanje odvisnosti oziroma zasvojenosti z drogami v občini Šentjur. Osnovni namen vseh teh aktivnosti je pospeševanje zdravju naklonjene javne politike, preusmeritev zdravstvenih služb, prizadevanje za zdravo okolje, večje sodelovanje javnosti in pa izboljšanje sposobnosti posameznika. Predvsem slednjih zadnjih dveh ne moremo udejanjati brez ljudi, ki so pripravljeni za doseganje teh ciljev vložiti svoje znanje, svoj prosti čas, dobro voljo in pa nesebično pomoč. Danes veliko govorimo o kakovosti življenja in vse preradi poudarjamo, da kakovost življenja pada, da so socialne stiske vse večje. Na kakovost življenja vplivajo številni dejavniki, naprimer človekove pravice in svoboščine in seveda vse razmere oziroma dejavniki, s katerimi lahko te svoboščine in pravice udejanjamo. To so bivalne razmere, delovne razmere, izrabe prostega časa, družinska sreča, mir, urejeno okolje in še vrsto tega. Tako so prostovoljci tisti, ki spoznavajo potrebe drugih, ščitijo njihove pravice in nas spomnijo, da je dajanje izredno pomembno, da je tesno povezano s prejemanjem, ki daje njim samim novo energijo, mnogim od njih pa predstavlja tudi smisel življenja. Veseli nas, da je med nami veliko takšnih, ki znate prisluhniti potrebam drugih, da je vse več mladih, ki se odzivajo na to vrstne potrebe. Prostovoljstvo pa seveda ni samo domena mladih, oziroma ni namenjena samo mladim potrebnim pomoči. Vse več je pomoči potrebnih skupin v drugih življenjskih obdobjih. In kot kaže, bodo te potrebe tudi v naslednjem obdobju oziroma naslednjih letih se še povečevale. Tako smo v letošnjem javnem razpisu uvedli tudi izbor prostovoljka v starostni skupini nad 30 let, ki prostovoljno delujejo na razno raznih področjih in ne samo na delo z mladimi. Več o poteku samega razpisa in pa v izboru bo seveda povedano v nadaljevanju. Meni pa dovolite, da kot zaključek preberem misel, na katero sem naletela v prebiranju literature in sicer pravi takole. Če niste pogosto občutili radosti, ki izvira iz dobrega dela, ste zanemarili marsikaj, še najbolj pa sebe. V imenu organizatorja hvala vsem, ki vam je mar, in naj bodo ta priznanja spodbuda predvsem nam, ki delamo na področju organizacije tovrstnih dogodkov, tovrstnih storitev in tovrstne ponudbe oziroma lajšanja, bi rekla, teh socialnih razlik, pomoči potrebnih in pa javno potrebnih storitev. Hvala lepa in prijeten večer.